Ja, menimo, da imamo upravka z uzakonjeno diskriminacijo. Namreč gre za selektivni pristop pri zaščiti pred diskriminacijo in pred sovražnim govorom, torej, ki izključuje določene kategorije. In to pomeni, da gre seveda za kršitev temeljnega načela človekovih pravic, to je univerzalnost, nedeljivost in enakost. In mislimo, da gre v tem primeru za nek širši v bistvu kontekst higienizacije družbe, ki se nam dogaja v zadnjih letih. Po drugi strani pa ni to seveda nič posebnega, ne, če gledamo evropski okvir, kajti ravno kar se je tudi zgodilo, da je Evropska komisija umaknila iz svojega programa za letošnje leto horizontalno direktivo, se pravi splošno protidiskriminacijsko direktivo, ki naj bi na vseh osnovah prepovedovala diskriminacijo v okviru EU in se je odločila zaščititi samo področje invalidnosti. Ostale kategorije pa so iz tega izpadle. Tako da v nekem smislu vidim tudi analogije v širšem evropskem kontekstu.